Jaz vas vse lepo, lepo pozdravljam v imenu Krajinskega parka Pivško Prisihajoča jezera in izražam izjemno zadovoljstvo, da vas vidimo v vašem številu, ko bomo obravnavali to res pomembno tematiko, še posebej za naše kraje. Tako da vesela sem, da je z nami dr. Ciril Majo. Majo. Se obroščam, če sem... Ni problem, ne ureduje. On je sodelovec na Inštitutu za raziskovanje krasa, prihaja iz Francije, pri nas je le par let, ampak krasno govori slovenščino, z lepim francoskim naglasom, tako da je tu pa še ena dodatna pozornica. Tudi Ciril, jaz tebi predajam besedo, lahko prisluhnite. Ok, tudi od moje strani, dober večer. Lepo je videti, da ste prišli v tak številki, to mi je zelo lepo. Danes bom vam predaval, kaj smo delali na Inštitutu za raziskovanje krasa v Pivški dolini. Tisto predavanje je eno skupno delo, se pravi, da jaz so en kup soavtorji. In pred, da začnem, jaz imam vedno rad malo dati stvari v kontekstu in prvi kontekst je Slovenija in kras. Kako je kras pomembno v Sloveniji? Če gledamo cela površina Slovenija, ki je sicer 20.000 kvadratni metrov, kraške kamnine vzamejo prostor polovica država. Trenutno na kataster, na Inštitut za raziskovanje krasa in na Jamarske zveze imamo 14.000, se bližimo 15.000 jame in tiste kraške kamnine imajo tudi kraški vodonosnik, ki prispevajo polovica pitna voda za celo država, se pravi za 1 milijon ljudi. Zaradi pomembnost od krasa, krasosloje se je začela v Sloveniji zgodovinsko, 130 let nazaj in še se nadaljuje do danes. Jaz sem sodelavec od Inštitut za raziskovanje krasa, ki je del od ZDRS-SAZU. To sem pozabil, kako se reče po slovensko, ampak ni važno. Inštitut obstaja že 76 let, se najde v Postojna in je edin inštitut na svetu, ki se ukvarja s krasosloje. Mi smo trenutno 28 sodelavci, ki imajo vsi nek specialitet, se pravi, da lahko najdete biologi, geologi, geograf, mikrobiologi in tako naprej. Trenutno smo 4 tujci tukaj, vsi govorimo slovensko, to mi je zanimivo povedati. Inštitut ima vsako leto eno mednarodni kongres, ki je ljudi iz cela sveta pridejo in pokažejo njen raziskave. In imamo tudi en znanstveni časopis, ki se imenuje Acta Arkastologica, ki je na prosto dostopen, se pravi, da je open access, se ne rabi plačati za dobiti prispevke in tam tudi včasih objavimo naše raziskave. Tako da v prihodnost upam, da raziskave, da bom pokazal danes, bo se tam našla in to seveda je dostop je prostor za vse ljudi, ki se zanimajo. V glavnem, raziskave, da pokažem danes, je bila in je narejen v okviru 3 projekta, ki se imenujejo Novi vir 1 in 2 projekta, pardon, ki se imenujejo Novi vir 1 in Novi vir 2. Prvi projekt je potekalo od 2016 do 2019, drugi projekt še poteče in upamo, da bomo to lahko podaljšali. Financer je ARS, se pravi Agencija za raziskovanje Republika Slovenija, v stiki z občine Postojna in Pivka preko COVID. Mi smo 5 sodelavci, ki delajo na tisti projekt, ki imamo stalni fokus na to, recimo tako, in potem še kakšne dodatne 4 prispevejo. Imamo tudi, ali pa bom zdaj govoril, ker zdaj je preteklost, imeli smo kooperacija z Univerza na Primorskem. Tisti sodelavec, ki je delal tam na Univerza na Primorska, zdaj ima druge bolj nujne dele, ker zdaj je župan od občine Ilirska Bistrica, ampak vsekakor.
U tisti projekt Novivir 1 in Novivir 2, glavni fokus je bilo najdeti en dodatni vodnivir za občine Postojna in Pivka, kot verjetno že veste. Imeti en dodatni vodnivir v kraške vodonosniki je, je napisano v zakonu, da se, sme, da se mora imeti. Trenutno, ali pa v preteklost ni bilo, trenutno korantan, se mi zdi, da tudi prispeve za obe občini, ampak vsekakor, ko smo prijavili projekt, to je bilo glavni fokus. In kaj pomeni en dodatni vodnivir za obe občine? To pomeni, da mi bi rabili v poprečju 30 litrov na sekundu za porabe 21 tisoč ljudmi. Tako da ja. In potem, če še nadaljujem glede to, trenutno seveda, kot že vse veste, obe občine dobijo vode iz Malne. Malne je zelo dobro za en stvar. Malne je zelo dobro za količina voda, ker tudi v najvišja suša ne gre ali pa gre blizu en kubik meter na sekundi. Se pravi, da je, če naredimo en primer s tisti 30 litrov na sekundo in en kubik meter bi lahko po mojem 100 tisoč ljudi brez težave dali vode. Edin problem je, ki je z Malne, je, da seveda so izvir Malne so zelo ranljivi glede onesnaženje. Kadarkoli iz cerkniških stran, iz Cerkniško polje, Rakoškocjan in tako naprej, ali iz stran Pjuške kotline, sicer bolj Javorniki Poček, ampak od 2016 naprej, glede kakovost vode, mora biti kao boljš, ker kovod je, ali pa, ja, po mojem, to je s kovodom, so kupili en ultrafiltracija, ki mora vse fine particles in potem malo bakterije zdržati. Ja, to je to. In zdaj, če grem na pregled od cel vodonosnik, seveda, to je kao zaledje Malne, tiste meje, da mogoče tle vidite v črni, to je, se pravi, da ima tisti del z poljami tukaj, Cerkniško, Loško, Babno in potem čez Rakoškocjan naprej, potem seveda Javorniki, potem Pjuška kotlina in seveda, kaj nas zanima danes, zgorna Pjuška dolina. Kaj lahko rečem tukaj? Zanimivo je, da tukaj seveda voda pride do končni izvir Malne in Unica v različne dele. Se pravi, da lahko imate voda, ki gre direkt čez jame, naprimer čez Postojnsko planinsko jamo ali pa čez Skalco jamo preko Malne, ali pa imate tudi voda, ki gre direktno podzemno v Malne preko kakšne podzemne kanale, ki pridejo v planinski jami. Ena posebnosti je tudi, da lahko najdemo tukaj kakšne tipične pojave od kras, se pravi, da v en vodonosnik, če voda pride do nek nivo, lahko priliva do drug vodonosnik naprej, ali pa lahko se smer obrača in tako naprej. Tako da to imamo vse tle, imamo tle v planinski jami, imamo tudi v zgorni Pjuški dolini. In seveda imamo zelo, ali pa, ja, ne, ja, so kakšne, ja, velike razlike vodostaje obstajajo, 50 metrov. Sem mal ezitiral tle reči zelo visok, ker za tukaj je visok, 50 metrov razlika v vodostaj, ampak v Slovenija lahko gre do 200 metrov razliko vodostaj, in svetovni rekord je 500 metrov, to je v Francije, to je en zelo zanimivi sistem. Ampak vsekakor za nas 50 metrov je velik in je pomembno tukaj. S tisto karto, kaj želim še pokazati, ki je zelo zanimiv, je, da če gledamo tiste krogle, ki so tukaj, to so merilne postaje, da imamo mi, Inštitut za raziskovanje krasa in tudi ARSO, se pravi Slovenska agencija za okolje. Ja. In kaj želim pokazati s tiste merilne postaje, je, da če imamo en padavinski dogodek, ki gre regionalno, potem
signal na vse strani javorniki so precej podobne. Se pravi, signal od pritisk, kot vidimo tukaj, so zelo podobni. Kamarkoli merimo v Matjevi jami, tista plava krivulja, ali v Stržen, ali v raku rokavu na konc rakega rokava. Tle, tukaj, to so samo signal od pritisk, se pravi, da ni kompensacija, se pravi, da ni nisem dal nadmorska višina, to sem samo dal rav pritisk podatke, ker se lepo vidi, ali smo v jami, ali smo v zuni, da tiste pritisk reagirajo zelo podobni. Do zdaj en konceptualni model od celo območje je kao, da če gledamo en prerez, pardon, čez javorniko proti Malne, da imamo od obe strani Malne, potem Cerkniško polje na en stran, Petelinsko in tiste presirajoč jezeri na drugi stran, in da seveda se dvigne nivo vode v javorniki in začne dati vode na vse strani. Tako da ja, do zdaj recimo, da za naš razumevanje bi lahko rekel, da zgorna Pjuška dolina je na nek način en preliv od tisti vodonosnik, ki je v javorniki tukaj. Se pravi, da lahko vidimo vode na površju tukaj, mora biti nek voda v javorniki. Tako da ja, zdaj bom bolj pokazal, kaj smo delali v Zgorna Pjuška dolina, v projekta Novi vir 1 in Novi vir 2. Bom začel z Novi vir 1, ker je kronološko. Mal tako nek posebnosti od Zgorna Pjuška dolina je, seveda, kot že vse veste, en del leta ni voda, drug del leta je voda. To je slika od Pjuka Prestranek. Z kakšne številke, kaj je zelo zanimivo, je, da poleg tisti stanje, ko ni voda, Pjuka pride tudi lahko zelo močna do nekatere pretoke v Prestranku, ki so do 40 kubik metrov. To je zelo velik. Poprečne vrednosti bi lahko rekel, da so med 15 kubik metrov in 5 kubik metrov na sekunda. In seveda, ko se pojavijo poplave, pridejo presihajoči jezeri. V projekt Novi vir 1 smo začeli naše raziskave v Zgorne Pjuški dolini z Matjevo jamo. Zakaj tam? To je zelo simpel, zaradi, ker je bila edina točka, kje smo imeli stalno dostop do vode. Se pravi, da v Matjevo jame greste noter, imate šart in je sifon noter. In ker smo vedeli samo na tista točka, kje je stalna voda, smo mislili, da se mora tam začneti raziskovati. V Novi vir 1, to je ena karta od Zgorna Pjuška dolina, v Novi vir 1 smo imeli poleg Pjuka Prestranek, ki je postaja od Arso, smo imeli samo dve postaje, v Matjevi jami in potem v eno dodatno jamo, da bom pokazal kmalu. In ko sem rekel, na začetku smo samo v Matjevi jami šli. Kaj smo delali tam? V resnici prvo vprašanje je bila tista voda, ki je v sifonu, a je regionalni nivo podzemna voda, ali je samo ujeta voda. To nismo vedeli. Prvi stvar je bilo potem še nadaljevati jamarske raziskave in sicer potapljaške raziskave. Tako da to smo sodelovali z jamarski potapljač, iz jamarsko društvo Rakek in društvo za raziskovanje jami Ljubljana. In potapljači so šli v tisti prvi del, tlek, ki piše stari del jame, to je bilo samo to, pred Novi vir 1. In potem so šli čez, to je nek 200 metrov, en sifon, in potem so šli na površja in prve presenečenje sta bila dva rova. To nismo pričakovali, tako da raziskave se je nadaljeval naprej in tle se je zelo hitro izkazalo, da tista rova se zapre, sicer se zapre za jamarski potapljač,
To ne pomeni, da, da voda ne teče čez, ampak samo mi fizično, mislim, ljudi fizično ne morejo iti naprej. In da glavna, glavni ro je tisti, ki je bolj na jug. To je tudi presenetljivo, sicer, ker bi lahko pričakoval, da glavni ro gre takoj proti Malne, ampak seveda kraške kanale se tudi lahko pojavijo in se tudi lahko razširijo glede druge parametre, kot naprimer tektonik, prelome, mušter prelome in tako naprej, tako da ja, tako smo našli. V tisto jamo smo dali merilna postaja, se ne vidi, ampak je tukaj, to je sifon, in smo naredili, smo vzeli vzorce vode, da smo poslali v en laboratorij v Kopru za komplet kemiške in mikrobiološke analize. To je bilo lepo, ampak sicer še ni neč reku, a je tista voda ujeta ali ne. Da vemo, če je tista voda ujeta ali ne, je samo ena rešitev, ki je ena splošna metoda hidrogeologija, je črpalni poskus. V hidrogeologiji, če želite vedeti nekaj od vodonosnih, ki nimate dostop, vi naredite vrtine in začnete črpati voda in potem opazujete, kako vodostaji okol se dvignejo s časom. Tle vrtine nažalost nimamo, ampak imamo šar čez Matjeve jame, tako da smo s pomočjo od gasilci in jamarske reševalne Slovenije smo vlekli en cev do tisti sifon z eno pumpo in smo to vlekli do površja Matjeve jame, se pravi za približno 40 metrov in smo začeli črpati vodo. In smo črpali vodo in na začetku seveda, ker smo črpali, nivo vode v tisti sifon se je znižalo. Ampak na enem trenutku je nehal se znižati, se pravi, da ni bilo več dvigi. In to, to je nam precej skrbelo, ker, je, ker če voda se ne več zniže, pomeni, da v resnici smo v nek ciklus, da ali smo na regionalni nivo, ali samo tista voda, da črpamo, ko zlijemo na površje Palškega jezera, pride, pride nazaj v sifonu. To je bil en velik skrb. In zato, kako bi rekel, za to dokazovati, smo, smo naredili en sledilni poskus na površje od Palškega jezera, smo malo pobarvali, smo dali malo uranin in smo spet inicirali s tisto vodo, da smo pompali. In nažalost, po en dan ali pa dve, voda je prišla nazaj noter in smo detektirali barvo. Tako da, kaj smo naredili proti tega, smo samo podaljšali cevi, smo dali malo več nazaj, smo dali malo več naprej, se pravi za 100 ali pa 150 metrov naprej, tista voda, da smo črpali, in potem nivo vode je spet začel upadati naprej. Je začel upadati. Ampak, vsekakor, to je nam pokazalo, da zelo verjetno tista voda, tista voda, ker, ker upada in upada in upada in upada, da je samo ujeta, da ni zadovoljno za biti rezervni vodni vir, ker v resnici samo na nižjem vodostaji tista voda stoji in regionalni podzemni nivo od voda je nižje. Med tistem času, ko sem rekel, da opazujemo vode na vrtini in vrtina nimamo tukaj, smo začeli iskati kakšne dodatne jame v okolju in smo leteli na eno jamo, ki je en kilometer naprej od Matjeva jama, na sever, ki se imenuje jama Uždinku in tam, tam smo tudi šli pogledati, če slučajno vidimo kakšno vodo. Smo šli noter, prvi stvar je bilo, da tudi če tista jama je bila znana, ni bilo načrt, tako da smo mogli izmeriti jame. In potem smo šli naprej. Na enem trenutku smo našli vode nekje, na tisti višina, ne pokaže, ampak bom vsekako rekel, na začetku črpalni poskus smo našli tle vode, tukaj, tako da smo tle montirali loger. Potem po en par dni naprej smo šli noter in voda je bila na zrak in smo leteli na tisti potoček,
qui est sicer zelo kratek, za kakšen 20 metrov, ampak ki je imel zelo lep pretok med takrat na prvi pojav 50 litrov do 20 litrov in smo tam spet montirali naša postaja. Vsekakor, tudi če nivo vode se je dvignil dol, to ni bilo povezano z Matjevo jamo, ker tista višina je že nižji od sifon od Matjeve jame. Se pravi, da tudi takrat, ko smo začeli črpati v jama v Ždinku, nivo vode je bilo nižje. To tudi je en lep dokaz v resnici, da v Matjevi jami je bila ujeta voda. Smo inštalirali tisti merilna postaja in potem smo merili na vsak obisk pretok, da vidimo, kako je količina voda tam, zakaj se tako dvigne, zakaj je tako kao konstantno, ne vemo in tako naprej. Ampak to so bili prvi rezultati. Smo tudi naredili vzorce za kemije vode in za mikrobiologije. Rezultati so bili precej podobne kot v Matjevi jami in bi lahko rekel zelo lepo v tisti okvir regionalni, se pravi kot malo ne. Tako da ja, to je bilo to. Na koncu Novi Virena smo bili tako za Zgorna Pjuška dolina. Matjeva jama ni bilo več vprašanje, če lahko je rezervni vodni vir, ampak bolj jama v Ždinku. To, na primer, tisti grafikon tudi pokaže, kaj sem prej rekel. Tukaj vidite, tista plava krivulja je pretok od reka Pjuka v Prestranku. In tisti dve krivulje, rumeno in violično, so gladjedne vode v Matjevi jami, violične, in jama v Ždinku, rumene. Kaj je tle zanimivo za pokazati, je da seveda, kakor sem rekel prej, v jama v Ždinku zgleda, da tisti potoček je, ali pa smo mislili takrat, da je na regionalni nivo, ker gre zelo, zelo, zelo nižje dol in potem na en mičken dež takoj reagira, ko v Matjevi jami imamo tisti horizontalni nivo in potem samo, ko doseže ta višina, spet začne reagirati. To so bili te prve rezultate. En drug zanimivosti je bila tudi, da ko so visoke dogodki, pride nivo vode višje v jama v Ždinku od Matjeva jama. Se pravi, ko rečem Matjeva jama, to pomeni nivo vode v Matjevi jami in v Palškega jezera. Tista razlika tle nam je bilo zelo zanimiva. Se je tudi lepo pokazalo z kakšne satelitske posnetke, kakor vidite tukaj. V februar 2019 na prvi del dogodko je bila voda na Palškem jezero, je bila voda v tisti travnik v Ždink in potem 10 dni kasneje voda je že upala v Ždink, kakor bi lahko videl tukaj. Ko je tle začela še zraslet in to vemo, ker tisti del, ki je tukaj, ni bil zalit, ko tle že vidimo voda. Za tisti pojav naš razumevanje je tudi zelo simpel, v resnici se tako pojavi, ker v resnici Palško jezero ima zelo velik prostornina za se napolniti in zaradi tega, ker je en zelo lep rezervoar, potem krivulja začne zraslet bolj počas, ker seveda ne mora tako, mora vse, mora tisti volum nafilat. Tako da ja, za Zgorna Pjuška dolina, to so bi naše prve rezultate. To je zelo zanimivo, ampak kaj je problem tukaj? Problem je, da za regionalne razumevanje manjka, mislim, bi lahko bolj šimet še kakšne dodatne merilne postaje. Tako da to je bilo tudi en del Novi Vir 2. V Novi Vir 2 smo precej širili merilne mreže, če spet pokažem v Novi Vir 1, kako je bilo takrat. Je bilo tako, Pjuka Prestranek, Matjeva jama, jama v Ždinku. Tle smo šli zelo, v resnici smo šli zelo počas. Zelo počas, ko lahko vidite tiste datume. Petelinsko jezero je od 2019, potem, ko smo imeli Petelinsko jezero pod kontrol, smo šli na Ternski izvir, da lahko malo nafilamo lukne okoli Ždink. Potem, ko smo imeli tega, na srečo so bili kakšne nove merilne postaje dostopno, tako da smo
tudi tukaj tisti sistem mišnik, parsko jezero, malo derskoško jezero začeli zmeriti. Na enem trenutku smo tudi uletili v znanje, da ena vrtina, ki je okoli vas, blizu vas žeja, je tudi še lahko dostopno, se pravi, da prej smo mislili, da vse vrtine so bili vrtine v 60 leti v Pluške doline in smo mislili, da so vsi uničeni, da ljudi so vsi, da so bili nafilali s kamne. Ja. In na srečo za tista vrtina v žeja to ni bilo, tako da smo tudi tam dali eno merilno postajo. In zadnja merilna postaja, da imamo zdaj, je v izvir Pjuke. To je od september letos, tako da podatke še nismo dobili. Kaj moram reči tudi tukaj, je da glede kako pogosto dobimo podatko ali ne, so dve stvari. Tisti merilne podatke, ki so na površju, se pravi v jezeri, v presihajoči jezeri ali pa v izviru, lahko gremo prebrati po vsakem poplavu. In to je fajn, ker lahko nam da takoj razumevanje, nove razumevanje od sisteme. Tisti podatke, ki so ali v Matjevi jami, ali v jama Oždinku, ali v izvir Pjuke, to lahko gremo poiskat na nižjem vodostaju, se pravi samo na poletje. In odvisno od kako so vremenske pogoje, to zna biti tudi en precej velik problem, ker so tudi bili let, naprimer, ko Ždink, tisti logger, da sem pokazal, ki je v jamo v Ždinku, je bil dostopen za en teden. Tako da smo imeli samo en teden za iti noter, za prebrat in potem je spet bila en dež in se je spet dvignil za 10 metrov in ni več dostopno. Še nekaj, da bi imel rad omeniti, je da seveda smo širili merilno mrežo in to je bilo neka logika od zadje, ampak začneti meriti dodatne merilne postaje od tiste dve jame, da sem pokazal prej, se je naslučajno zgodil. Se je tako zgodil, da enkrat smo imeli na konec projektno virena, smo imeli gostje iz Nemčije in smo peljali vse naše vodonosnike pokazati, kaj delamo in smo imeli en dan tukaj. Smo imeli en dan tukaj in smo šli pokazati Palško jezero, ki sicer je bil pond. Na poti nazaj do Postojne smo leteli na en plakat od Kranjski park presihrajoče jezere in smo se rekli, ja, mogoče bi tudi pokazali Petelinsko jezero, ki sicer zdaj je pond. Ja? Tako da smo oni peljali tam in ker je bilo junija, smo šli se kopati. Ja? To je bilo fino. Tako da smo se rekli, bomo nadaljevali z tega po službi, ja? Jezero je tukaj. In smo to rekli do še en drug sodelavec v tujni, ki je začel tako reči, pa ja, zakaj ne bi vrgla en merilna postaja v jezeri? In so se rekli, ja, se res, to je zanimivo. Tako da ja, tista, v resnici tista slika, če lahko gre nazaj, bom šel tako nazaj, pardon. Tista slika? To je tisti dan, ko smo šli se kopati in to je tisti dan, ko smo vzeli sup, šli z GPS na sredina jezera in vrgli en logger noter. Tako da prve podatke smo imeli od tisti dan. Ja. Zdaj, če pridem nazaj do naše raziskave in naredim en povzetek od tega, vse te postaje zdaj, če sumiram, imamo 4 presihajoči jezeri, 2 začasni izvir, potem, ali pa recimo, ja, 3 za izvir Pjuke, 2 jame, Matjeva jama in jama Oždinku in ena vrtina. To so približno slike od terena, približno, kje so naše merilne postaje. Koliko sem rekel prej, tiste postaje, ki so v jami, ostanejo tam vedno. Tiste postaje, ki so na jezeri, imajo ena težava, je da na jezeri niso res kakšne lokacije, da bi lahko fiksiral logger ali pa da bi lahko zakopal, tako da smo se tako odločili, da fiksiramo naše logger do take železne palce, damo eno vizitko in pustimo logger na istem lokaciju pred poplav, gledamo malo vremenske napoved, poplava pride, zalije tega in potem gremo poiskat, ko poplava upade dol.
kaj je tlem al zahte ono, je da nikamor ne vemo, če nekdo ali pa nekaj bi naletel na loger in bi preuzeli ali pa premaknili. Se je že zgodilo, da tisti vizitko lahko so tle za pomagati, da se ve, kdo smo mi, da, se, da ni nek onesnaženje in da to se, da to se pusti v posoda za odpadke. Ampak se je že zgodilo, naprimer, na Petelinskega jezera, da loger ni bilo več tam, je bilo 50 metrov naprej in da tista vizitka je bila odrezana od loger, tako da tle bi lahko rekel, da je nek žival precej velik, ki je to vzel nekje in ki je potem pustil, ker ni imel kaj zakoristiti od tega. V štiri let smo zelo srečni, da nikamor nismo izgubili en loger, ampak do zdaj še drži. Zdaj, če potem pokaže kakšne podatke, to sta dva leta podatke, spet tiste barve, da sem pokazal prej, so isti. Se pravi, da tista modra tukaj, to je reka Pjuka v prestranku. Potem je jama v Ždinku, Matjeva jama, in tle so te presihajoči jezeri. Se pravi, da imate Rdeč Petelinsko jezero, Čean to je izvir Mišnik, Rjav to je Ternski izvir, Zelen Parsko jezero, Malo Derskoško jezero je samo tukaj, ker je samo en dogodek. In potem tista vrtina Ožeje, gre paralelno od Matjeva jama in jama v Ždinku do višina Petelinskega jezera. Kaj je zanimivo tukaj je, da se res vidi v resnici, da če lahko imamo merilna postaja globok v vodonosnik, da vidimo celo dvig vodonosnika, vode, pardon, in da seveda so precej podobne. Kamarkoli smo na severni del ali pa na spodni del proti postojno, z vrtina Ožeje ali pa v Matjevi jami in jama v Ždinku. In spet, kaj se lahko zelo lepo vidi, je, da maksimalni dvig je, da smo merili, je kakšen 50 metrov. Kaj je tudi zanimivo tukaj, je, da za tisti let lahko opazujemo zelo različne odnos v vodonosniku. Če gledamo prva hidrološka leta, se pravi tiste, to ne dela, tisti obdobje tle so bili zelo visok vodostaj skoraj cela leta, nasproti lansko leto, ko so bili zelo nizke. Poletje je bila oreng suša. Kaj je zanimivo je, da tisti del v jama v Ždinku je še bila tekoča voda v resnici. Pretok je upalo, ampak ni presahnila. Kaj sem te ureč kot še posebnosti je, da seveda, če gledamo trajanost pojave od jezeri ali pa od tiste stvari, po reka Pjuka, tisti dve postaje, ki so najdalje, sta tista v Petelinskega jezera in tista v Mišnik. Ko opazujemo reka Pjuka v prestranku, je zelo verjetnost je zelo visok, da bo kmalu v Petelinskega jezera ali pa da je že v Mišnik. Drugi stvar, ko ker sem prej rekel, je, da tisti vrtina Ožeje zelo lepo sledi odnos od druge postaje v jame. To je pomembno, ker potem pomeni, da reakcija od voda regionalno je zelo, kako bi rekel, homogenska, se pravi, da ko se dvigne na en del, se bo posod dvigalo tako. Zadnji stvar, ki je za pokazati tukaj, je, da tiste izviri, ki so v vasi Ternje, ternski izviri, seveda se zelo lepo pokažejo istočasno, ali pa na isti nivo, recimo od Matjeva jama in jama v Ždinku. To pomeni isto, da ko se dvigne nivo vode višje v jame, začnejo izvir se aktivirati. Potem, kaj sem zdaj na novo delal med tisto prvi predavanje v Zagorju in zdaj, sem se veliko igral s podatke in ena od moje vprašanje, ko sem opazoval take dogodki, je bilo, da mislim, za štiri leta podatke se zelo lepo vidi, da nekatere dogodki, kot naprimer tisti tukaj,
tisti tukaj in kakšni druge so čist podobni. In moje vprašanje je, če gledam padavine, a to drži, a bi slučajno ista količina padavine od en dogodek na identični dogodek bi tudi ista. Zato sem naredil analize in sem vzel dežemer od Arso, od Postojne, Jurščče, tudi Šviščaki in sem začel na vsak dogodek mal zabeležati, koliko je količina padavine in trajanost od padavinski dogodek, da vidim, koliko prispeva do dvig. Kaj mi je bilo zanimivo, je da to so dva različni primer dogodek. Enga, ko se pojavi v jezeri gor in se pojavi voda na površju, in enga, ko ostane v vodonosniku. Kaj je zanimivo in, kaj je zanimivo in to je na vsakem dogodku, je da rabite en, seveda logično, en količina za dost padavine, naprimer do 90-100 mm v par dni, da se lahko pojavijo poplave na površju. Če ne dosežete tega, tudi če je dogodek zelo kratek in zelo močno, se bo videla reakcija v vodonosniku noter, ampak ne bo prišla vode na površju. Kaj sem tudi opazil, seveda je nek sezonalitet glede to. Seveda na konc poletja, ko ni deževalo cela poletja, prvi dež gre za vegetacijo in za rastline. In potem drugi dež že lahko začne reagirati. Kaj je tudi zanimivo, je da količina od drugi dež lahko je manj od tisti prvi dež. Lahko pada enkrat 70 mm in se neč vidi v jame, potem bo padal 20 mm in boste imeli en dvig od 5 metrov. Poleg tega, z tiste meritve, da smo merili v jezeri, smo mal tudi gledali, na koliko dni so jezeri na površja, na vsako hidrološko leto. Hidrološko leto se lahko zdefinira od septembra do konec avgust naprej. To smo naredili za te zadnje 4 leta, se pravi, da imamo meritvami od jezeri. Kaj je zelo zanimivo, je, da se zelo lepo vidi vpliva od padavine, od totalna količina padavine na letos do pojave od jezeri. Naprimer, če gledamo na tisti let, tukaj, Petelinsko jezero je bilo 200 dni v zuni. Če gledamo na tisti let, je dvakrat manj padavine, Petelinsko jezero je bilo 46 dni. Matjeva jama je bila en dan aktivna. Ždink, nič. Malo Derskoško jezero, nič. Ternski izvir, 150 dni, 20 dni. In to je zelo, seveda, to je logično, ampak zelo močno reagira od totalna količina padavine. Če naprimer gledamo za letos, to so padavine od september do, se mi zdi, da sem izračunal, do januar. Se pravi, da od september do januar v 4 meseci je bilo več od lani in spet imamo podobne številke kot prej. Moram reči, za tiste številke tukaj se ne mora primerjavati celo leto, ker tle sem začel vmes meriti, tako da nimam celo obdobje za tiste postaje tukaj. Ampak vsekakor, če gledam za tisti let in tisti let, smo že precej čez. Kaj smo tudi naredili, ki je glede jezeri, je da lahko, če merite vodostaj v jezera in če imate terenski model kot tukaj, in Slovenija ima zelo lep terenski model na rezolucijo od 1 kvadratni meter, če merite vodostaj in če imate tisti prostornina od jezera, lahko izračunate vodni bilans jezera. Princip je zelo simpel, se pravi, da vsak spremembe od vodostaj, ki se meri na jezera, je tudi spremembe voluma. Če je spremembe voluma s časom pomeni spremembe pretok ali pa dotok. Tako da to smo naredili za te
tri presihajoče jezeri, da imamo zdaj merilne postaje za Palško jezero nismo, ker tam je en problem, je Matjeva jama. Matjeva jama prispeve zelo močno in zelo močno vpliva do pretok, tako da če želimo to narest, rabimo tudi zmeriti pretok na vhod Matjeva jama vse skupaj. Če naredimo to, za vsak dogodki naredimo kakšne recimo povprečju, ali pa ekstremne vrednosti, potem lahko rečem, da maksimalni pretok, ki je šel Petelinskega jezera, je bilo naprimer 3,8 kubik metra na sekunda. To je precej, za en tak površina je že precej velik. Za Parsko jezero, naprimer, bi lahko 300 litrov na sekunda. Malo Derskoško bolj 190 ali pa. Za dotok nazaj spet je isto. Tisti maksimalni dotok se pravi, če imate tukaj krivulje od vodostaj in naredite tisti analize, tisti vodni bilanc v resnici je tista krivulja. Se pravi, kje so tisti velik dvig, potem to lahko skorelirate z dvig vodostaj. Vse, kaj je pozitiven, pomeni, da je tekel noter v jezera, vse, kaj je negativen, pomeni, da je šlo nazaj v podzemlju. Take vodni bilanc, na moj mnenje je, da so zelo zanimivi, ker lahko tudi pokaže mal hidrološki režim jezera in je tudi pomembno, ker se bi tudi lahko korelirajo s kakšne študije od ekologija jezera ali pa od na kakšna frekvenca se pojavi voda v jezeri, koliko čas je na en nivo, koliko čas je na drug nivo in tako naprej. To se tudi lahko naredi v resnici s take krivulje. To je, se pravi, vzamem krivulja, vzamem meritve vodostaj od en obdobje in potem izračunam na koliko pogosto je bilo na en nivo in potem dam na frequency diagram, se pravi, da tle, če bi konvergiral časa, bi lahko komod konvergiral enom leto in potem bi mi lahko rekel, v poprečju za tiste obdobje Petelinsko jezero je bila toliko dni na tak višina. Če damo to vse skupaj od jezeri in od naše dve postaje v jame, tudi lahko zelo lepo pokaže, kdaj voda je na površja in koliko časom se dogaja recesija v vodonosnik. To tudi je zelo zanimivo, ker tle dobesedno pokaže, da Matjeva jama ima ni samo en nivo, je ta voda tukaj, ampak bolj še enega tukaj, še enega tukaj. Ko jama v ždinku, kao nima. Še en stvar je s tiste rezultate, ko ker vidimo tukaj, je da tiste frekvence analize v jezeri presegajo krivulje v jami. Če gledamo to in gledamo spet podatke, to je zelo logično v resnici, ker tle, ko začne opadati, te vodostaje dol, še teče, ali pa recimo v jami voda pade pod višino, ki je višina od Malo Derskoško, Parsko, Mišnik, Petelinsko jezero in voda je še tam. To v resnici pokaže samo, da smer toka, smer regionalni tok se obrača nazaj v vodonosnik. In verjetno protimalni. Tukaj v tisti tabelca so samo nek številke za vsak dogodko, koliko dni je bilo naprimer nad jamo v ždinku, ena postaja. Kaj je zanimivo tukaj, naprimer, je da Petelinsko je bila, voda je bila 2 tedna na površja, ali pa voda v Petelinsko jezero je bila 2 tedna višje od voda v jama v ždinku. Se pravi, da vodonosnik se obrača nazaj, ampak zelo počas in zato jezero lahko zdržijo tok časa. Poleg vodostaje smo tudi probali mal zmeriti kakšne druge parametre, kot naprimer električno prevodnost. Električno prevodnost da informacije, koliko kation in anion sta v vodo, se pravi neka informacija glede kemija vode. In poleg naše
postaje za prevodnost v Matjeva jama in jama v Ždinku smo začeli inštalirati Uternski izvir, Uparsko jezero v izvirnišnik. Edina težava je, da tam lahko merimo samo, ko je voda. Smo začeli na žalost v tistem letu, ko voda ni bila zelo pogosto na površja jezera, tako da v enem letu smo nabrali en mesec podatke. To ni velik, ampak vsekakor vsak dogodku, da smo merili, je imel za vsak postaja kao ista forma. Se pravi, začne se pojaviti voda in je en skok v prevodnost in spet spada nazaj. To je bilo na vsak dogodek in kaj je bilo tudi zanimivo, je, da tiste razlike med postaje, da vidimo, na vsak dogodki so bili v istem mušter. Se pravi, da bi lahko rekel, da nek male razlike v tisti električna prevodnost obstaja med tista področja tukaj in tista področja, ki je bolj blizu reke Pjuke. Smo imeli tudi, kakor sem rekel, analize kemija in mikrobiologija. Smo tudi malo sprobali tle speljati v tiste postaje, ampak na žalost, ker so bili zelo kratki dogodki do zdaj, nimamo zadost zaključki. Smo tudi merili pretok, se pravi, kakšne meritve pretok v Mišnik, potem ročne meritve v Ternju, Soljo. In potem smo tudi imeli precej posebni fokus v Matjeva jama in jama v Ždinku. Letos je bila zelo močna potapljačka akcija v Matjevi jami. Smo uspeli nabrati 3 jamski potapljač in oni so šli čez prvi sifon in tam so pričakovali, da v tisti sifon, da sem pokazal prej, da bojo samo se spustili do tukaj in plavali naprej. In seveda to se ni zgodilo. V resnici, kaj je bilo, je, da je bila tako suša, da ko so prišli tam, ni bila vode. Oni so šli za kakšne 100 metrov peš, horizontalno, in potem so prišli do en šart, ki je bila, odkaj so rekli, kakšna 15 do 20 metra globoka in do dna, na dnu je bila voda. Meritve, da so naredili, so potem povedali, da tisti nivo je bilo nižje od nivo od jama v Ždinku. In sicer ni malo, je bilo 20 metrov nižje od jama v Ždinku. Se pravi, da v resnici v veliki suši regionalni nivo ne ostane na višina od jama v Ždinku, ampak gre še nižje. To pomeni, da tista voda, da imamo v jama v Ždinku, potem, ko merimo to, če oni lahko grejo 20 metrov nižje, tisti potoček v resnici je zelo lokalno. Lahko samo prispeve, ne vem, voda, ki infiltrira na en majhen področju okol ali pa ki kaplja in zato je to pretok majhen, ampak tudi to je mogoče dobro, ker v resnici v suši pomeni, da voda je še dostopno in da verjetnost zaledje je majhen, se pravi, da ima manj verjetnosti dobiti kakšne onesnaženje. Ker smo dobili, ker imamo tudi opreme za to v inštitut, smo tudi naprimer naredili 3D sken od Matjeva jama in cilj za to je, da bi lahko naredila ena pritočna krivulja, se pravi, da bi s tisti 3D sken od šart imeli isti princip kot tukaj, spremembe od gladina vode pomeni spremembe od prostornina vode v šart in potem pomeni spremembe od pretok. Smo skanirali šart s 3D skener, pritočna krivulja je še v delu, ker so kakšne težave, mislim, datoteke so precej velike in tudi ne pokažejo, kaj smo pričakovali, tako da to bomo morali rešiti. Potem v jamo Ždinku smo imeli tudi precej močne akcije. Zraven tista postaja, da imamo že 3 leta tukaj, smo inštalirali en multiparametrska sonda, ki lahko meri do 8 različne
parametri od gladina vode do gostov, salinity, tout l'arco detektira barve, se pravi da bi l'arco detektira o barve, če imamo sledini poskus. In tista sonda smo povezali z enim kablom od merilna mesta do površja. Na površja je še ena druga sonda, ki nam vzame podatke in pošilje na računalniku. Se pravi, da zdaj imamo podatke od jama v ždinku kao v živo. Se pravi, da lahko, kadarkoli želim vedeti, kako je vodostaj noter, lahko gledam tiste podatke. In to je zelo pomembno, ker to zelo lepo pomaga vedeti, a se me splača iti na teren, da druge merilne postaje ali ne. V tiste zadnje let, ko je bila suša, nekaj, ki je bilo presenetljivo, je, da voda ni zgnila v jama v ždinku. Se je precej znižala, ampak tudi, če se je znižala, smo vsekakor merili kakšne par litrov na sekunda. Se pravi, da voda še lahko dobi lokalno od nekje in zdrži. Poleg tega in te meritve smo imeli na primer precej tudi logistične probleme. Enkrat poletje smo odprli spletni stran, ni bilo podatke. Smo šli pogledati v tisti vhod in potem, kaj smo videli tam, je, da so bili sledi od nek žival, ki verjetno takrat je padal v tisti, to je ena stopnička, tako meter, meter 20, je padal noter in ni mogel iti ven, so bili praskanje na steni predvsej, tako. Kaj smo se bali takrat je, da je šel umret v jami noter in da je odrezal kabel. Je odrezal kabel na začetku, ampak na srečo nismo mogli nositi ven mrkovina, je uspel, po mojem, je dal vse svoje energije za življenje in je uspel iti ven. Ampak vsekakor je uničil kabel in nismo več dobili meritve. In prodajalec je nam rekel, ja, to se pošilje na servis na ZDA, ne morate to popraviti sam, ker so kakšne kompensacije s pritisk in ne vem kaj in tako naprej, tako da smo skoraj mislili, da bomo zgubili sonda za naslednjo leto in potem ni bilo to, ker smo se v resnici odločili, da bomo probali mi sami povezovati nazaj, tako da to je bila delavnica pred vhod jame. Sodelavec je lepo potrudil povezovati skupaj te 9-10 kabel nazaj. Ko je končal, je bilo eno močno, zelo močno nevirta, tako da smo naredili to na pravem trenutku in nasrečno, to je bilo v september, nasrečno do zdaj še meri. Tako da tle smo bili precej uspešen, ker nažalost reč na raziskovalna agencija, da smo izgubili postaja, ker je en jazbet še vnoter odrezal kabel in smo bili nič. Je dobro, ampak nažalost podatke nimamo več. Nimamo več. Ja, tako da to je to. Še nekaj zanimivo, da smo opazili v jama v ždinku, je, da ja, seveda živali so posod, kot lahko vidite. To je moj prst v resnici. Tako da ja, tisti proteus je, ne vem, je bilo tako. Zakaj rečem tega, je, ker v resnici tisti proteus smo našli na sred jamo eno lužo, se pravi, da je bil ujet. Ko voda se je dvignila dol, on ni vedel, da mora plavati nazaj do tekoče vode in je tam ostal, tako da je bil tam 4 mesec in na konc, ker je zmanjkalo kisik, je umrl. Ja. Še nekaj, da smo delali vzput, je, da v resnici v tisti postaji, da imamo tukaj, smo samo na levi stran reke Piuke in od jamarje vemo, da obstajajo kakšne jame z vode na levi stran. Tako da od lani smo šli v dve jame, ki imajo stalno voda,
a je ujetali ne to bomo videli, ko bomo pobrali podatke in smo tam tudi inštalirali merilne meste, se pravi v Marcos podmolu sifon in potem v vodna jama v Loze. Podatke še nismo pobrali, tako da to bo za naslednjo leto ali pa en predavanje v prihodnost. Potem zdaj, če zaključim ali pa če grem proti, kaj bi zdaj naredil, zdaj verjetno, kaj bi nami zanimali, je ugotoviti smer voda in v kakšne količine lahko. Za jama uždinku, da lahko recimo, naprimer, definiramo, kaj je zaledje od jama uždinku, odvisno od vodostaj. Tako da tle en projekt bi imeti verjetno en sledilni poskus, da bi lahko inicirali na površje Palškega jezera. To so že sodelavci od inštitut naredili 60 let nazaj in ko so to naredili, so lahko dokazovali povezave do Ternski izvir z zelo hitre, z ja, ful veliki trosti, 300 metrov na uro, to je precej visok. Zdaj, da imamo tista merilna postaja v jama uždinku, ki lahko meri tracer, bi bilo zelo koristno verjetno probati ponoviti tega in videti, če slučajno površje od Palškega jezera prispeve do tista voda v jama uždinku, ker potem, če je ja, pomeni, da tle moramo mal paziti, kaj pride na površje, se pravi tle, na noben primeru ne mo, mislim, že zdaj, ampak če bi slučajno povezava z jama uždinku, na noben primeru ne mora biti gnoj, na primer. Kaj ostaja tudi zdaj, je, da s tiste podatke bi se enkrat res upal narest ali pa reč, mi naredimo en konceptualni hidrološki model od cela regija, kadarkoli je zgorna Pjuška dolina ali celo zaledje Malne in potem bi testiral tisti konceptualni model s kakšne numerične modeliranje od pretok ali pa od smer, ja, smer in količine voda in tudi transport, se pravi hitrosti. Tako da to je to. To je za zdaj. Sem kao zaključen in če imate vprašanje, je zelo dobro došlo. A ja pa moram pokazati, kdo nami financira, ker za take zanimive raziskave rabimo denar. Seveda imam polno vprašanj, pa recimo mogoče, ne se sekira, če mogoče ne boste znali kaj povedati. No? Vse je vedno tako znanost. Ja. tako čist iz perca me zanima, če mogoče lahko ocenite, dokam seže voda v Javornikih, v hribu notri, do katere nadmorske višine seže, kadar je na Pivških jezerih najvišja voda? To je zelo dobro vprašanje. Sem se danes spraševal tega, nisem mogel, seveda, če nimamo jame za opazovati, to je tako. Tle bi težko rekel. Edin, kaj sem tudi govoril včeraj sodelavec od tega, Franci Gabrošek, kaj lahko, mislim, se tudi sliši logično in verjetno je, je, da kanale, ki so pod Javornikom, morajo biti nižje od obe strani zaledje Malne verjetno, se pravi od Cerkniško polje in od, mislim, glavne kanale in od Pjuška dolina, ker drugač se ne bi obračil smer nazaj proti Malno verjetno. In tudi če bi tiste kanale višje od tiste nadmorske višine, ki smo zdaj, verjetno ne bi za čas, ne bi presihajoč jezera bi bolj, kakšne izvir bi bolj stalno, recimo. Glede, kje so kanale in koliko gre voda,
modeliranje, numerično modeliranje bi lahko pomagalo, ampak tle na žalost, dokler ne vidimo ali pa dokler ne odkrijemo geometrija, to bo stalno težko, ker mislim, ok, z modeliranje lahko naredite 500 različni model z različna geometrija, ampak spet, kakšna evidencija, da to res obstaja ali ne, ni, evidenca ni. Če na primer vzamem sistem reke, tle je lahko lažje, ker kakšna jama imate 20 km jame z različne etaže, ki lahko opazujete in date logarko, ker želite in tako naprej. Tako da tam lahko model v resnici ali potrdi ali kontrolira, kaj smo se zamislili, tle je še precej slep. Mislim, tle moja iniciativa tukaj je bilo začeti mal več meriti, ker nisem se upal na res numerični model glede to. Z dve točke, kot Matijeva jama in jama v Ždinku, ki so 10 km od Malne ali pa od misteriozno jezero na planinski jami, kaj lahko naredim vmes? Dam en kanal, ki gre direktno do tam in to je to. To je bilo drugo vprašanje, recimo, ravno ta povezava, ne, s tem misterioznim jezerom v planinski jami, glede na to, kako ste pač imeli prikazano, kako je napeta voda v Javornikih, je visok vodostaj, oziroma kako je nadmena voda proti Malnom, kadar je nizek vodostaj. Ne. In zdaj, če je recimo v sušnem obdobju, v Ždinku pač pretok vode minimalno, ja, seveda, ja. Je, ne, ja. In potem, kako narašča s padavinami, kako se to povezuje z vodostajem v planinski jami, kako imate tudi merjene naprave trenutne. Ja, to nisem rekel, ampak to je javorniški sifon, tista modra. Sicer tle sta dve aksi. Tisto, ki je tukaj, ki je 10 metrov, to je za misteriozno jezero, se pravi, da dvig je lahko do 10 metrov, recimo, ali pa. In tle je so Matijeva jama, jama v Ždinku in Petelinsko jezero. Kaj lahko zaključim od tega je, da seveda, če je padavinski dogodek regionalno in ni samo lokalno, ko se začne dvigneti v naše dve jame, se tudi začne dvigneti precej istočasno noter. In to tudi nisem rekel, ampak sem naredil take analize za cela. Za celo obdobje podatke nisem pokazal tukaj od misteriozno jezero, ampak skoraj na vsak mali dogodek, če se pojavi, minimalno se vidi v javorniškega kanale in v Ždink. Matijeva jama seveda so še 10 metri za dosežati, da lahko pride do tle. Glede to, te dve dvig v Matijevi jami in nič v Ždink, jaz bi lahko rekel, da to so bili padavinski dogodki, ki so bili zelo, zelo lokalni. September letos je bil tudi en tak, smo odmontirali eno merilno postajo, ker smo mogli zamenjati baterije in na žalost je bil ena nevihta vmes. Tako da, ko smo šli nazaj v Matijevi jami, je bila 2 metra voda in nismo mogli dati nazaj loger, tako da smo vertali, ki je bilo nivo vode. In potem, to je bilo pred tista delavnica v jama v Ždinku, zarešiti tisti kabel. In ko smo to delali, jaz sem bil tudi zraven, sem se mislil, da bom šel videti, ki je voda v Ždink in v resnici voda je bila v dna. Ni bilo, mislim, ni bilo en meter vode, sem šel komod do tisti loger, da vidite tukaj. Tako da ja, javorniški kanal reagira precej istočasno, v par ur, prej ali pa po. Tiste statistike bom še malo obdelal, ampak precej istočasno kot v Ždink. Kaj bi lahko tukaj zanimil je, če bi slučajnost ali pa če bi vreme dovolil, da se bi zgodilo en zelo močen nevihta precej lokalno, recimo samo na en del vodonosnik in ni na drug, ker to lahko, to smo že, mislim, imamo že en objav glede tega dolvodno od planinsko polje,
lokalni močni padavinski dogodki lahko vplivajo, lahko tudi vplivajo samo lokalno na vodostaj v jame in potem drugo jamo, ki bojo mal stran, ne bojo imeli reakcije. Tako da to na primer, to bi mogoče zelo lepo pomagalo mal zboljšati razumevanje, od kako sistem dela globalno. Potem pa še eno vprašanje, no, ker bom pa odstila zelo. In sicer vemo, da ste raziskovali v tem prvem projektu v Matijevo jamo, da ste tam našli neke, ne vem, usedline ali neke pač neke onesnaženje, neke sledi onesnaženja, ki je tudi recimo en od problemov Matijeve jame, ne? Zdaj, ne vem, če se veže, odkje ne bi to ta vir onesnaženja bil. Me pa zanima kvaliteta vode v Vrdinku. Kot posod. A je tudi tam kaj, ker so kakšne sledi onesnaženja? Ni kot v Matijeve jame. To, kaj smo videli takrat v Matijeve jame, ni bilo v Vrdinku. In tle bi bilo smiselno iti pogledati, v Kužica se mi zdi, da tudi ni bila. Se mi zdi, ja. Kakovost vode v Vrdinku je kot posod. Mislim, lahko kot malne, recimo. Še nekaj, da bi lahko dodal, je, da tiste, kaj smo videli v Matijeve jame, zdaj ni več. Zdaj voda je predvsej bistra noter. Ko smo šli letos pomagati potapljači, sem po prvi krat videl dna sifona. Tako da ne vem, kaj se je zgodilo vmes. Tudi analize niso, to mi je čudno mal reč, ampak analize takrat niso res pokazali, kaj je to, ali je organsko, ali je... Mislim, zraven palče proti Matijevi so nek vrtače, ko se mi zdi, da ljudi okol mal metejo stvari. Ja, se tudi jama Golobina, recimo, ne? Ja. V Pačke vrezda, tako da je tam tudi še greha, taka greh na suca. Hvala lepa. Prosim. Odziv. Ja, seveda, ja. Ja. To je zelo odvisno od intensitet padavinski dogotek, ampak ja, naprimer za tukaj, recimo, ok, tle sem izračuna od prve padavine do špica, se pravi do najvišje vodostaj. To so bili 3 dni. Lahko gre hitrejše, če pada 150 mm en dan, to bo en... Ja, ja. Za take kratke, za take, kako bi rekel, za take dogodki lahko pride zelo hitro, za te dogodki, ki trajalo, seveda. Naprimer, za tisto to je en dan do dva, seveda, ker potem voda začne upadati nazaj takoj. Za nekatere kot ko, to je več dni, 10 dni, en teden ali pa 2, seveda. Ampak, če pade 100 mm v 2-3 dni, kot sem pokazal na tisti hidrografikon, to takoj pride ven. Kaj je tudi zanimivo, je recimo količina padavine, ki prispeve, naprimer tukaj, ni preveč manj od en tak dogodek, ampak seveda vmes mogoče rastlina ni, ali pa rastlina je, ali pa je samo bolj lokalni padavinski dogodek, kot le je bolj regionalno, ki seveda nafila se v vodonosnik. A lahko zdaj že po 7 letih rečete, da tukaj ni in da ga ne bomo našli močnejšega, ne, približno tako? Mislim, en kubik meter na sekunda minimalni pretok, to ne bomo našli. To malni so izjemne dobre za to. To, mislim, to bi lahko prispel. Če gledam naprimer s Francijo, to lahko eno velika mesta višji od Maribor lahko da pitne vode. Za 20 tisoč prebivalcev, jaz mislim, da je še upanje. Tle smo, jame, mislim,
Jame, kot jama už dinku, da ne vemo in ki so mogoče spodaj, je lahko 5, lahko 10, to ne vemo. Tle smo zelo odvisen od kaj mi ali pa kaj jamari bojo odkrili od jamarske raziskave, seveda. Jaz mislim, da je še zaupati ali pa da je tudi zaupati za kakšne alternative, se pravi, da ne bi enega vodnivir za cela, za obe občine, ampak različne, mogoče se bi tudi lahko to dalo, ne vem. Tle je še nekaj, da lahko dodam, malo ne imajo en kubik meter minimum, ampak to je zelo odvisno od koliko padavine pade. Se pravi, da če enkrat padavinski režim se drastično spremeni, lahko pričakujemo, da minimalni pretok bo šel dol. Se pravi, da ga je dobro čuvati. Ja. Ampak te raziskave so narejene zato, da se vidi onesnaženje ali se išče nov vir? Se išče nov vir. Vse možne metode, ki obstajajo recimo v znanstvene raziskave. Še gospa je želela. Sočasno, dolgotrajno, multiparametrsko spremljanje voda v vodonosniku, kot je ta primer, je zelo zahtevno. Posebno še, ker so nekatera mesta zelo težko dostopna. Zato pozdravljam tak način raziskovanja, saj vemo, da le meritve sočasne in dolgoročne nam lahko dajo neke prave rezultate, nova znanja o takem sistemu. Tako da je pohvalno. Zanima me, če so mogoče že kakšne rezultati o kakovosti vodnega toka v Đikovi jami. Kje? V Ždinku? Tak, drugi novi vir. Če so že kakšne kakšna je kakovost, ali je mogoče možno kot pitna voda, ali... Kot v Malne, drugač se lahko obrneš do Metke in druge sodelavci.